Zdravljeni, z vami sem Vinka Gantar in danes bomo govorili o ljubezni do sebe in o športu. No in kako ima to povezavo? Seveda jo ima, ker če imam sebe, koliko je rada, bom poskrbela za to, da moje telo, da je gibljivo. No in to, kar delam že leta, so tibetanske vaje, vrelec mladosti. Ta mala hčerka je stara 18 let, se pravi delam 17 let vrelec mladosti. Skoraj vsako jutro, redko se zgodi, da kdaj spustim. V najslabšem primeru se zgodi, da se vse zavrtimo okrog svoje osi 21-krat in je to to. No, zdaj vam pa preden grem naprej na šport, pa na gibanje, povem eno zgodbo. Ena moja prijateljica se je odločila, zdaj pa jaz sebe postavim na prvo mesto in začne s tibetanskimi vajami. In vemo, da tibetanske vaje začnemo s tremi ponovitvami, pa gremo na pet ponovitev in tako naprej. Ona je začela takoj 21 in na roke narazen in 21-krat se zavrti okrog svoje osi in se ji toliko vrtelo v glavi, da je šla nazaj spat. Rekla, to ni zame. No, v glavnem, začnete s tremi ponovitvami in potem pet čez en teden in čez en teden sedem in tako naprej. In kot sem že v zadnjem videu govorila, je prav ta ljubezen do sebe pri meni bilo ključno, da sem sebe postavila zjutraj na prvo mesto. Prav ključno. Ko sem začela sebe postavljati na prvo mesto, sem začela dejansko delati korake za sebe. In to je bila res prva zadeva. Druga zadeva je bila, da sem nehala odpirati usta vsakič, ko nekomu nekaj ostal. Pač se veste, ko so otroci majhni, se je čisto enostavno v to ujeti. Mami, ne morem, pa že mami, papca. In ko pa nimate več majhnih otrok, pa jo, ko bi mi vzeli pa samo en košček čokolade in tako naprej in ste v začaranem krogu. No, pa gremo nazaj na gibanje. Se pravi, če želimo, da naše telo dobro funkcionira, je potrebno, da ga spravimo v srednje vrtljaje. To vam bom zdaj zelo po kmečko razložila. Po večini imamo vsi avtomobile in vsi vemo, kdaj ima avto najbolj optimalno porabo. Se pravi, da ne kuri preveč, da ga ne obremenjuješ. Takrat, ko imam divjo vožnjo, in jaz rada zelo hitro vozim, ampak takrat, ko imam divjo vožnjo, pač avto je v visokih obratih, ogromno pokur, predvsem ga pa zmatram. Zdaj pa, če pa jaz želim, da moj avto dobro funkcionira, je pa pomembno, da vozim po predpisih. In takrat, ko vozim po predpisih, v srednjih vrtljajih ima tudi najboljšo porabo. No in zdaj, če to damo na celično raven, naše celice so ravno tako kot avtomobilski motor, dobesedno najboljš deluje naše telo v srednjih vrtljajih. No zdaj pa, kaj to pomeni? Recimo, ko gremo karkoli s športom se ukvarjati, takrat, ko sebe spravimo v neko zadihanost, da ne moremo več se normalno pogovarjati, smo že na previsokih obratih. In to pomeni, da se takrat maščobne celice zaprejo in da dobesedno se porablja za energijo naša mišična masa. Tega pa logično ne želimo. Ker poglejte, recimo zadnjič, ko sem šla na višarje, je skoraj 1000 metrov nadmorske višine. In z mojo kondicijo, priznam, nimam ne več kondicije, pač nisem tako kot nekateri, ki so šli v hrib. In to je bilo, wow, jaz sem samo gledala, kaj del se je za njimi. Jaz sem šla pač počasi in ker spoštujem svoje telo in razumem tudi to, da moje telo najboljš deluje v srednjih vrtljajih, ko sem prišla do tega, da sem bila zadihana, sem se pač ustavila. Tako, da sem prišla spet do sebe. Vedno moramo razumeti, ko gremo v hribe, tudi če je markacija 2 ure, pa če mi hodimo 4 ure, je vedno boljš, da gremo v svojem tempu, lepo počasi, kot pa da preteramo telo. Ker poglejte, ko gre mišična masa in prav mi ženske imamo manj mišične mase kot moški, s tem dejansko povzročamo, da postane tukaj koža ovela, da se naredijo te mešički tukaj dol, da v bistvu se cela koža povesi, seveda, ker nam gre mišična masa. Zdaj pa mi tega ne želimo. Mi želimo, da ne glede na leta, da imamo čvrsto telo, da
Vem, da zdaj vas slišim, ker rečete, da je tebi lahko govoriti. Ja, lahko, ker to delam. Zato, ker 52 let bom imela in pri 52 letih bi lahko že izgledala pač gospa v zrelih letih. Dobro, zdaj mogoče mislite, ja, ja, pa si važna. Ja, nekaj delam za sebe, a ne? In to, kar vas učim, to delam. Se pravi, ene stvari vas ne učim zato, ker je fino, ker sem nekaj prebrala, ker se mi zdi zabaven in ali pa mogoče, da bi vtis naredila na vas. To je pa ta zadnja zadeva, kar je pomembna. No, naj vam povem včasih, ko še nisem razumela tega, kaj pomenijo srednji vrtljaji. Recimo, smo imeli piknik, v nedeljo popovne in sem imela občutek, da sem preveč pojedla in sem rekla, noč grem jaz na kolo in tukaj Sorško polje do Kranja je pač ravno. Ne? Jaz na kolo, gremo, akcija, akcija, vse sem prehtela in ko sem prišla domov, sem pol ure lovila svojo dušo. Toliko sem bila zadihana. No, potem, ko sem pa razumela, da v bistvu s tem, ko lovim svojo dušo, kurim svojo mišično maso, sem začela se voziti tako kot ena dama, lepo počasi, se jaz peljem s kolesom, lepo počasi, vsi me prehitevajo. Ampak si mislim, vi kar dejte. Jaz vem, da to delam zato, ker moje telo potrebuje srednje vrtljaje. To si zapomnite. Se pravi, dokler lahko klepetate, tok časa so srednji vrtljaji. No, zdaj za vse tiste, ki imate pametne ure, pa želite še kakšno cifro, se pravi, če imate do 40 let, ocena srčnega utripa v mirovanju. Na strani 271 v knjigi, ko imajo hormoni žur, si izračunate, koliko imate lahko, če imate zelo dobro formo, ali pa, dajmo raj drugače, razmeroma slaba forma, se pravi, nekdo, ki ne dela vsak dan nekaj glede športa. In je star od 40 do 60 let, ima lahko srčni utrip v mirovanju od 75 do 85. No, če imate pa občutek, da imate normalno formo, tako da ste kar športno, da ste vsak dan aktivni, je pa vaš srčni utrip v mirovanju lahko 65 do 74. In zdaj si lahko zmerite, koliko je vaš srčni utrip v mirovanju. In to je zdaj prvi podatek. No, potem pa vadbeni dejavnik, potem to je pač formula, vadbeni dejavnik, zmerna forma, na celih 60 se da dejavnik zraven. No, zdaj pa da vam razložim. 220, to je prav formula, minus starost v letih, se pravi, če bi zase rekla 52, minus srčni utrip v mirovanju, recimo je 70, krat vadbeni dejavnik, krat na celih 60, plus srčni utrip v mirovanju, smo spet na 70 in dobim maksimalni srčni utrip. Recimo, če zdaj jaz sebe pogledam, ali pa nekoga, ki je star 40 let in nima nobene redne vadbe, bi bil njegov srčni maksimalni utrip 131 in to pomeni, da ko gre v hrib, pa če imate pametno uro, ko gre čez 131, ta srčni utrip se začne kuriti vaša mišična masa. Vem, da je komplicirano. Tipkajte v Google šport in hujšanje Minka Gantar in boste dobili točno to, ali pa odprite knjigo, ko imajo hormoni žur na strani 270 in boste točno to formulo dobili, da si lahko izračunate, čez katero mejo ne smete iti. No in zato je tako pomembno. Počasi, kamarkoli greste, počasi, za vse tiste, ki nimate kondicije, res je plavanje idealna zadeva in jaz obožujem hrbtno plavanje in sicer plavutke, zato da pač moje noge delajo in pač dolge mišice delajo in vse to je povezano z ljubeznijo do sebe. No zdaj pa, pojmo na to ljubeznijo ljubezni do sebe oziroma ljubezen do sebe in gibanje. Se pravi, ker imam jaz sebe rada, in spoštujem svoje telo, poskrbim, da vsak dan nekaj naredim za svoje dobro počutje. Ampak res vsak dan, moje telo potrebuje to. In vemo, da kako so stari ljudje rekli, so rekli,
Jo, samo zaležati se ne smeš. Ne? In dobesedno delo človeka krepi, ampak res krepi, zaradi tega, ker vpliva točno na to, da določene mišice začnejo bolj delovati. Glejte, za vse tiste, ki vrtnarite, s tem boste absolutno vplivali tudi na mišice in hkrati delujete tudi na to, da nekaj dobrega proizvedete za sebe. No, zdaj pa gremo na šport, pa vseeno pojmo mečka naprej po športu in ljubezen do sebe. Zato, ker imam sebe rada, poskrbim tudi za to, da po športu pametno jem. Zdaj pa kaj jesti po športu? Mnogi recimo, ne vem, gremo v hribe, prideš do koče, pa še takratk. No, recimo, če v tem primeru to naredite, adijo, vaša dobra presnova. Če po športu popijete pivo, adijo, vaša lepa postava. Zato je takoj po športu, ta prvih 15 minut, potrebno, da pojeste nekaj od beljakovin. Zdaj lahko imate beljakovinsko tablico, lahko imate šejk, recimo jaz sama delam na ta način, ko grem v hribe, vedno vzamem ali šejk ali pa beljakovinske tablice in ko pridem na cilj, ta prvih 15 minut je pomembno, da telo dobi beljakovine. Recimo, če greste na kolo, ravno tako. Pomembno je, da ta prvih 15 minut dobite beljakovine. Zdaj pa pomislite, kaj. Lahko si naredite nek smuti, lahko imate pripravljen jogurt, date noter kakšno, recimo zmiksate peteršilj, noter majhen soli, ker s soljo boste dobili tako ali tako elektrolite. Lahko si pripravite zeleno, z jogurtom, pač jaz obožujem te zadeve, mlečne izdelke, fermentirane mlečne izdelke, absolutno obožujem. Zdaj mogoče za vse tiste, ki imate alergijo na mlečne izdelke, poskusite z albuminsko skuto, ker albuminska skuta pa ne vsebuje kazeina, se pravi mlečno beljakovino, ki povzroča alergijo na mleko. Jaz upam, da sem prav povedala, nekje iz mojih možganov vlečemo vse skupaj. No, zdaj pa naprej. Kaj lahko še naredite? Zdaj smo tukaj na 274. Se pravi, takoj po športu mocarela in paprika, navadni jogurt zmešan s skuto in nekaj mandljev, sir z manj maščobe, fetka pršuta in olive. Lahko so olive polnjene z mandlji. Ali beljakovinski šejk, no to pa jaz delam. No in zato, ker imamo sebe radi, poskrbimo tudi za to, da zvečer naše telo dobi beljakovine in zelenjavo. No, zdaj smo pa že naprej, kaj se pa s tem zgodi? Zgodi se, da mi nahranimo svoje telo, da se lahko tvori rastni hormon in da se lahko tvori drugi hormon, ki je ravno tako za obnovo in to je hormon DHEA. No, te dva spodbudite na ta način, da zvečer vzamete omega-3 maščobno kislino in šejk ali kakšno drugo beljakovinsko hrano. No in tukaj vam res moram povedati, za vse tiste, ki se trudite na nek način preoblikovati svoje telo, mogoče pa rabite mehen sprožilca. Mečkar. No, jaz sem dobila vprašanje, ena gospa je spraševala, da kaj naj naredi, da njen mož nima dovolj kisika v krvi. In je dejansko sta lahko dva vzroka. Lahko ima pomankanje E-vitamina. E-vitamin dobimo v pšeničnih kalčkih. Še večja verjetnost pa je, da nima vozička, na katerem se pele ta E-vitamin. In ta voziček je pa dejansko potreben, je pa železo, pa B12 vitamin, ker vemo, da hemoglobin je potreben za to, da prenaša kisik po našem telesu. In kakor imamo nečesa pomankanje, lahko B vitamina, lahko imamo pomankanje železa, lahko imamo pomankanje C vitamina, lahko imamo pomankanje bakra, se dejansko zgodi, da kisik ne more potovati po naših žilah. In zdaj, kje vse to dobimo? Hrana je kar malo komplicirana, vse skupaj dobiti v enem obroku, ampak v bistvu ne bolj enostavno, na svet za vse tiste, ki iščete nekaj, Provitality Plus ali Formula 4. Pri meni na spletni strani srečnoživljenje.si dobite in vam povem, sigurno deluje, ker je točno ta kombinacija, da telo lahko izdela voziček, pa ne samo voziček za kisik, ampak tudi voziček,
ki se imenuje, no, kako bom pa zdaj povlekla iz mojih možganov, v glavnem ta voziček, ki vozi maščobo na kurjenje v maščobne celice. No, ime mi pač v šol se ni niti pomembno, karnitin je ta voziček. V glavnem, če vi želite, da se sproži ta presnova, potrebujete ključne snovi. In te ključne snovi, včasih jih je težko dobiti s hrano, sploh takrat, ko nam manjka B vitamina, ker B vitamin je potreben za presnovo in hkrati B vitamin dobimo iz hrane. In če recimo nam manjka vitamina B6, v tem primeru se hrana ne more razgraditi in to so beljakovinska hrana, se ne more razgraditi. Vi lahko jeste super, ne vem, mocarelo, pršut in ne vem kaj še vse. In če imate pomankanje B6 vitamina, enostavno se ta hrana ne more razgraditi na manjše delce. V tej hrani beljakovinski se nahaja vitamin B6 in padate v začaran krog, ker kljub temu, da dobro jeste, se nič ne zgodi. In če vidite, da vaš cikel zdravja gre takole, v tem primeru pač rabite prehranska dopolnila. No, zdaj pa pojmo še naprej. Pozitivna sporočila za vse tiste, ki delate korake do ljubezni do sebe. Se pravi, danes smo pri gibanju in za vse tiste, ki ste se odločili, da nekaj za sebe naredite, kaj je tisto sporočilo, ki ga rabite ta trenutek slišati. Se pravi, stvarnik, vodniki, za te svetle duše, ki rabijo mečkam pomoči naprej, da vidimo. Sporočila so prišla v zaključek poti. Bodite hvaležni za vse izkušnje, ki vam jih prinaša življenje. Dajte se osvoboditi že vseh tistih nezdravih misli, razvad in odnosov. Očiščenje razvad pomeni, da kakšni stvari rečete ne, ampak ne, da se borite, ampak rečete, ok, ne morem brez čokolade, kaj mi manjka? Aha, manjka mi kroma. Kje dobim krom? Krom dobim v gobicah. Zdaj vem, da razmišljate, joj, ne, tega se ne morem zapomniti. Vzemite knjigo, ko imajo hormoni žur, to piše na strani 74. In sicer, če ne morete nehati jesti bel kruh, vam sigurno manjka minerala kroma in se zaradi tega ustvarja neprestana želja po sladkem. V glavnem, krom je tisti, ki vam bo pomagal pri tem, da se stanje izboljša. Če neprestano hrepenite po mastni hrani, vam telo sporoča, da vam manjka kalcija in magnezija. Kalcij se nahaja v mandljih, seveda se nahaja tudi v mlečnih izdelkih, v skuti in v glavnem, kar je najbolj pomembno, začnite uporabljati več skute in več mlečnih izdelkov, predvsem pa mandlje in orehe. Če ne morete nehati jesti majonezo, vam predvsem manjka omega-3 maščobne kisline. Če bi kar naprej pil gazirane pijače in vam te neprestano to željo, vam spet manjka krom, zaradi tega, ker imajo gazirane pijače ogromno sladkorja. No in spet, če vam manjka, če imate željo po čokoladi, vam pa manjka vitamin B3. In v glavnem, čokolada zvišuje raven serotonina, to je hormon zadovoljstva, in predvsem hormon ali vitamin D3, ali B3 je tista sestavina, na podlagi katerega se izdeluje hormon zadovoljstva, hormon sreče. Hkrati je pa B3 potreben za presnovo ogljikovih hidratov. No, pa smo spet tam na začetku zgodbe, kaj narediti, da se boste boljš počutili. Tako da v glavnem, poskrbite za to, da boste sebe začeli postavljati na prvo mesto in predvsem to, da svojega telesa ne boste nikdar zlorabljali. No, tako da to je današnje sporočilo. Uživajte, imejte radi svoje telo, ker samo na ta način vam bo vaše telo lahko vračalo s popolnim zdravjem. Tako da uživajte, vse dobro vam želim.